Živijo, mi smo Ansambl Šepet, evo in tudi mi smo povabljeni v tale izziv Avto hiše Vič in danes bomo s tem lepotcem, Peugeotom 3008, pravili neke vragoli. Ja, naša Lara prihaja z Mozirja, to že verjetno veste, in tam, kolikor jaz vem, pa sem blizu doma, nimajo bočnih parkirnih prostorov in bo ravno ona tista, ki bo prva opravljala izziv bočnega parkiranja. Lara, kaj misliš, bo šlo? Brez besed. Ok, bo potem bolj zgovorna, prenesli na izzivo. Prvi izziv Avto hiše Vič. Bočno parkiranje. Lara, vidiš? Gori bom ostal, tukaj se pasti nam, na robleku z ljubico. Ta močka se ničeva kot malo. Vazi! Staj! Naprej, naprej. A lak nehate? Naprej, naprej, naprej. Gde s tebe? Gde s tebe? Lara, imaš v koliko gledati, veš? Lara, 360 stopinski karak. Bolj noter, še bolj noter, še bolj noter, še bolj noter. Še, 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 da ga, še bolj noter. Alo! Jaz grem ven. Bom prej parkirala, peti vsi ven. Če malo naprej. Pazi s tebe! Pa da! Jaz bom šla ven, res. Če si je vrnoče. Pa kak, če je tele spričko? Je pa tele, tele odzadi. Lara, ej, Lara, Lara, tele odzadi je tudi. Polno, evo grema, še čist polno. Tako, pa grema not, počasi, počasi. Tako, tako, grema. Daj no, si nor! Pa te je Čistema. Da, ne grem se več, že pa ajde pa si izidi, jaz ne grem. Daj ti jim sam pokazal. Vojni. Ne, ne, ti... Me lahko piješ, Eljaš, veš, koliko hočiš. Pazi! O, moj bog! Ja, je že vidim. Buš! To je to.